Dobrodošli na prvem tematsko pogovornem večeru sezone 23-24. Danes je naša gostja, mladinska aktivistka, novinarka in do nedavnega še svetovalka predsednici države, Sara Štiglic. Naši gostitelji so mladinska postaja Moste, ki so nam dovolili tale prostor brezplačno v uporabo za naš večer in druženje. Prejem pa predam besedo Sari, pa ne vas spomnim, kako naši večeri potekajo. Najprej se bo Sara predstavila, kratka predstavitev, potem bo sledil čas za vprašanja. Se javite k besedi, jaz vas pokličem, poveste vprašanje, Sara pa bo odgovoriti. Jaz pa zaključimo s tem uradnim delom, pa sledi še neformalno druženje, v katerem pa itak bomo še razpravljali naprej nadaljevali. Sara, veselje je tvoje. Ja, zdaj tako, jaz sem dobila navodilo, da se lahko pripravim na ta uvodni del, na to predstavitev. Pa pisali je max 20 minut, jaz ne vem, če lahko govorim tog časa vse, tako da bomo to bolj nahiter. Ampak ja, najprej bi začela s tem, da sem novinarka, že nekaj časa nisem, študiram novinarstvo. Sem pač upravljala delo novinarke, ampak ja, pač primarno pa se tudi sama opredeljujem kot aktivistko. Z aktivizmom se ukvarjam recimo že slaba 4 leta. V bistvu je bila ta prelomnica, ko smo pač Šarčevo vlado v času COVID-a zamenjali za Janševo vlado. In ko smo je pač dejansko ko me ni zmotila samo ideologija, ki jo pač recimo neke desne politične stranke uporabljajo, ampak me je zmotilo tudi delovanje oziroma izkoriščanje ene največjih kriz za namen lastne dobrobiti. Tako da takrat sem se odločila, da se bom spustila v protestniško udejstvovanje in sem se pridružila petkovim protestnikom, kar pa se je pač potem nadaljevalo z delovanjem znotraj mladih za podnebno pravičnost, kjer sem tudi zadnje 3 leta pa pol najbolj aktivna in sem temu največ časa posvetila. Se pa pač vidi razlikovanje v mojih pogledih od začetkov aktivizma pa pač do danes. Tudi moje razmišljanje, dojemanje sveta, sistema se je dosti spremenilo, če sem še leta 2020 verjela v spremembe znotraj tega že ustvarjenega političnega prostora, se pravi govorim pač o nekih institucijah in parlamentarni demokraciji, recimo, se mi zdi, da sem danes na točki, ko pač ne verjamem v nič od tega, ne verjamem v to, da pač lahko, verjamem, da lahko dosežemo neke spremembe znotraj tega sistema, sem pa na točki, ko ne verjamem, da so te spremembe lahko toliko velike, da bomo živeli v nekem res pravičnem svetu. Tako da ja, sem sicer tudi feministka, borim se za LGBT pravice, ampak ja, tole moja najboljša prijateljica navdušena feministka, prav tako. Ja. Ok. Mislim, da je boljš, da se malo pogovarjamo, kakor da sama sebe predstavljam. Mislim, v tem uvodni predstavitvi si omenila, da te je zmotila ideologija te najbolj poštene stranke, ki je takrat prevzela oblast med korono. Kakšno mesto pa meniš, da ima ideologija pri srcih mladih dan danes? A mladi dojemajo ideologijo kot nekaj pozitivnega, nasplošno govorijo zdaj o ideologiji, ne specifični, kot nekaj pozitivnega, kot kakšno je tvoje mnenje? Ja, jaz mislim, da se v bistvu niti ne pogovarjamo dovolj o nečemu, kar recimo abstraktno, ne, tako, ker nam je prva misel politika, no. Se pravi, ko govorimo abstraktno o politiki, se mi zdi, da ne govorimo dovolj. Se mi zdi, da tudi pač šolski sistem ni zastavljen na način v večini primerov, da bi bili primorani kritično razmišljati in dejansko delati na lastni ideologiji. Ne vem, mene so na začetku izoblikovali neke vrednote, v katere so me vzgajali doma, da sem pa pač prišla do ideologije, približno ideologije, v katero danes verjamem, sem se pa v resnici mogla izobraziti izven nekega formalnega
izobraževalnega sistema. Ne? Tako da se mi zdi že prvo to problem, da kot družba ne stremimo k temu, da bi se ljudje izobraževali in da bi pač izoblikovali svojo ideologijo, ampak sledijo neki ideologiji na način, da pač privzemajo neke populistične fraze, floskule, ki jih politiki delijo. Ne? Se pravi, ne razumejo dejanskega ideološkega ozadja politikov, političnih strank. Zanimivo. Danes, kot sem omenil, preden smo začeli z našim večerom, je Nova 24 TV, edina TV, ki ima pri nas Guinnessov rekord, če se mi zdi, da to drži, objavila članek o našem večeru. Tam so te, recimo temu označili, za ultralevičarko. Zdaj, v kakšnih drugih komentarjih, naprimer na naši strani, ki smo na naši Facebook strani, so te pa, recimo temu, člani javnosti označili za ultraliberalno. Kako misliš, kdo ima bolj prav, kdo ima bolj narobe? Ja, težko odgovorim na to vprašanje. Ne vem, iz kje izhajajo ideje o tem, da bi bila ultraliberalna. Mogoče še pred kakšnim letom bi mogoče še rekla, da sprejmem tako kritiko. Danes se pa s tem ne moram več strinjati. Se mi zdi, da je pač moj pogled na družbeno stanje in na to, kaj si želim znotraj družbe spremeniti, dosti preveč radikalen, da bi lahko bila liberalna. Tako sem rekla, pač kot neki ultraliberalnega bi mogoče verjela spet v, mislim, da človek verjame v neke spremembe znotraj tega sistema. Jaz pač ne verjamem v sistem. Nasploh ne verjamem to, da se lahko karkoli znotraj njega izboljša drastično. Tako da tega žal ne moram sprejeti. Tako da mogoče je Nova 24 tokrat povedala nekaj po resnici, no. Zanimivo. Zdaj se spet vračal k temu, da neke resne spremembe znotraj tega sistema niso možne. Kakšno je potem rešitev, če hočemo mi neke resne spremembe doseči? Zdaj tako, zadnje par mesecev se vedno bolj ukvarjam s kurdskim osvobodilnim gibanjem. Recimo, da mi je revolucija, ki se je zgodila v Rožavi in se še danes dogaja, dala prvič, odkar se ukvarjam z aktivizmom, neko upanje. Se pravi, v Rožavi se je vzpostavil alternativen sistem, avtonomna administracija, in tam so neki njihovi notranji mehanizmi nadomestili institucije, ki so bile pač prej poznane. Tako da očitno se da pač zgraditi nek alternativen sistem, ki je dosti bolj anarhičen, kot kar pri nas. Ne? Pri nas so pač te hierarhije zelo očitne in dokler imamo neke hierarhije, hudo dvomam, da bomo vsi enakopravni. Ampak ja, nekega odgovora, kaj bi v našem lokalnem okolju lahko spremenili, kakšen sistem bi bil pač alternativa, še nimam. Verjamem pa v to, da pa z nekim širšim organiziranjem, s pogovorom z ljudmi, z iskanjem dejanskih potreb, tistih, ki so zaradi sistema, v katerem zdaj živimo, najbolj na udaru, bi najbrž lahko ustvarili nekaj, kar bi bilo ljudem bolj prijetno. Ok, mislim, da so z Branjem dali krene par istočnic, pa jih bo zdaj pozval, da se javijo s kakšnimi vprašanji, svojimi mislimi. Tam ima tovariš enako ruto, kot ti se mi zdi. Mogoče on kaj vprašal. Po moje najbolj način vprašal, kaj se Palestine tiče, ker po moje se dosti vsi strinjamo. Pač kakšno je... Glede na istočnice zdaj, da bi pogovor. Glede na istočnice zdaj, da bi pa jaz vprašal, mogoče, ker smo Rožavo omenili. Ponavadna kritika velik mladih levičarjev, da zakaj bi se ukvarjali z revolucijo v Sloveniji mednarodno osvobodilnim bojem,
pač, s katero se ukvarjamo v naši organizaciji, ker so pač okoliščine se toliko spremenile od takrat, da je že pase in da je vse propadlo in tako dalje, ampak pač te isti ljudje so ponavad imajo pač, ko povejo, da je Rožava en dober primer, ampak spet okoliščine so tam drugačne, ne? In se mi zdi, kakšno je tvoje mnenje glede slovenske, mislim, pa jugoslovanske revolucije med drugo svetovno vojno, če lahko od tam kaj potegnemo, kaj se ti zdi glede tega pomembno? Ja, zdaj tako. Načeloma, full valid point, tudi jaz o tem govorim, ko govorim recimo s tovariši in tovarišicami pač iz drugih držav, ko se pogovarjamo recimo o tem, kako imajo Kurdi kot neko skupno točko, tudi da so dejansko žrtve represije, genocida itd. Ne? Na tej točki tudi, ko se pogovarjamo o Palestini, se mi zdi zelo zanimivo, kako Erdogan strogo podpira Palestince in govori proti genocidu, istočasno pa tudi on že vrsto let izvaja genocid nad Kurdi. Ampak ja, se pravi, oni imajo nek ta moment kolektivnosti in imajo to neko res močno točko, se pravi, so isto kot Palestinci, pač žrtve smrti, nasilja, ne priznavanja drugih držav itd. In imajo to neko res močno povezavo med sabo. Medtem, ko je pač pri nas kapitalizem, neoliberalizem pač ustvaril nek ta občutek individualizma pri posameznikih in posameznicah. In v resnici jim je predvsem neoliberalizem dal to idejo v glavo, da so sami odgovorni za lastno srečo, da smo sami odgovorni za lastno srečo in da pač če očitno, če nam ni dovolj dobro v življenju, pač nekje nismo dovolj garali, a ne? Ali je to, da se nisi dovolj učil pri matematiki, ali je to, da, ne vem, nisi pogledal dovolj posnetkov na TikToku How to become a Superman. Ja, in v resnici so pri nas, ne vem, nekako smo ljudje sprijaznjeni, predvsem pač nek delovski razred, ki bo pri nas najbolj pomemben za neko revolucijo, se je sprijazno s tem si reče, joj, pa se bi lahko bilo slabš, ne? Pa se je, načeloma lahko pridem normalno skozi mesec. Ta neka sprijaznjenost. Zdaj, da bi se navezovala jih na neko Jugoslavijo, bom čisto iskreno povedala, da ne razmišljam toliko o zgodovinskem kontekstu, za revolucijo naprej iščem pač neke nove alternative, ker se mi zdi, da tudi kar se mojega aktivizma tiče, se mi zdi, da smo že marsikaj izprobali, pa ni uspelo, tako da se fokusiram na to, kaj bi recimo iz tujine lahko pobrala in kaj novega bi lahko ustvarjala. Tako da nekega res dobrega premisleka trenutno nimam in mogoče reč ne bi komentirala. Zdaj se je omenila eno stvar, ki se meni super istočnica, ki je zelo relevantna za našo organizacijo. Mi se pogosto, prepogosto soočamo z enostavno težavo, kako sploh organizirati in motivirati mlade za stvar, za katero načeloma so, se strinjajo, ampak kako jih motivirati, zorganizirati, pripraviti, da bojo svojimi dejanji to, za kar so deklarativno in tudi po svojem prepričanju, za katero stvar so. Mislim, ja, velikrat dobimo vprašanje, predvsem, zakaj se mladi ne aktivirajo ali pa zakaj se ljudje nasploh ne aktivirajo, zakaj ljudje ne hodijo na volitve itd. No? Meni se zdi, da preprosto pač ljudem v trenutnem stanju, ki je v tej družbi, ne moramo očitati, da pač niso politično aktivni, da pač ne participirajo. Že sam zaradi tega, ker veliko ljudi pač ne razmišlja izven sistemsko, torej razmišljajo sistemsko in so navajeni na to, da pač so vedno znova razočarani po vsakih volitvah znova, ko dobijo pač neko upanje, predvsem zdaj to vidimo z zdajšnjimi, a ne, zdajšnjo vlado, so imeli ogromno nekega upanja ljudje, kar se je izkazalo pri podpori vodilni politični stranki v koaliciji.
zdaj pa je kar nekaj ta podpora začela padati. In če pač vrsto let se ponavlja eno in isto in dobiš malo upanja in potem ga spet zgubiš, a bomo res lahko učitali tem ljudem. Meni se zdi, da pač lahko učitamo tistem, ki imajo, ki so toliko privilegirani kakor jaz. In ko govorim o sebi na svojih privilegijih, se mi zdi prvi ključen privilegij to, da se pač zavedam stanja in zavedam pomembnosti tega, da pač nekaj skušam narediti na tem področju. Drugi privilegij je pa to neke sposobnosti, neko udobje, finančna varnost, recimo, a ne? In tako, ker smo se prej navezovali na Novo 24, Nova 24 je tudi napisala nek članek o tem, kako živim neko kapitalistično življenje, pač zavedam se, da sem privilegirana. In velikrat slišam tudi očitke, da pač sem privilegirana in zaradi tega nimam pravice, da se oglašam. Ampak po drugi strani pa glih zaradi tega privilegija in pa privilegija pač v kombinaciji s privilegijem, da se zavedam kritičnosti, kam smo kot družba prišli, čutim odgovornost, da dam glas tistim, ki se ga sami pač ne morejo dati. Ali je to zaradi tega, ker pač, ne vem, ne verjamejo več v kakršno koje spremembo, ali je to zaradi tega, ker si dejansko po nekem 8-urnem delovniku ne morejo prevoščati, ker imajo domaše otroke, itd. Se pravi, dati glas tem ljudem. Kako pa organizirati mlade? Ne vem. V resnici nimam pač neke rešitve, v kar jaz zdaj, mislim, v kar polagam upanje ta trenutek za naprej, pa ne samo za mlade, je pač pogovor z ljudmi ena na ena. Recimo, tam je tudi kolega, ki sva pred enim letom skupaj na fakulteti za družbene vede, pač smo imeli svojo listo, imeli smo volitve za študentski zbor šov v Ljubljani. Sicer so bile za nas neuspešne volitve, ampak smo kar premaknili volilno udeležbo. Kar sem pa jaz recimo zaznala takrat je bilo, da ko sem jaz recimo pristopila do ljudi ena na ena in se z njimi pogovarjala in preizpraševala, kaj so njihove potrebe, kaj bi si oni želeli in na to odgovarjala v skladu z našim programom. Sem jih dejansko pač prepričala, da so tisti, ki so bili prepričani, da ne bojo šli sploh na volitve, se premaknili in šli na volitve. A ne, torej jaz zdaj verjamem v to, da če začnemo delati bolj terensko, iskati potrebe pri ljudeh in ne v neki naši teoriji, ki jo mi preberemo in kaj se nam zdi ključno, ampak se dejansko pogovarjamo z ljudmi in zaznamo tiste ključne potrebe pri njih, se mi zdi, da bomo tudi mi dobili neko novo zaupanje med ljudmi. Ker dokler bomo pa mi, recimo, ne vem, neki desni politiki in desni mediji nam to konstantno očitajo, ne, da smo mi neka privilegirana ljubljanska smetana, kar smo, pač dokler bomo delovali na tak način, da bomo samo žugali s prstom ljudem, ki so dejansko najbolj deprivilegirani v tem sistemu in uporabljali neke velike besede, teoretske besede, ne bomo prišli nikamor. Torej, iskati potrebe pri tistih, ki jih je ta sistem najbolj ubil, razvrednotil, razčlovečil in jih še danes. Domaš, kaj še bo vprašanje? Kar pove? Jaz sem to delala na vodekrat, samo študentsko delo, čisto. Ni bilo biti blizu povezano s kakošno koli mojo željo, da bodo politično deležena, ampak ker sem dobila službo, sem se večera nekaj stvari. In na podborih, ki delajo na voliščih, sem opazila, da je enormno število mladih ljudi. V bistvu so plačeni, mislim, da 50 evrov za tisti dan, ki tam delajo. In je zelo lahek način, da v bistvu naredijo nekaj malega in zelo nekontroverznega za svojo državo. A se ti zdi, da so take stvari, take mehne načini, kjer se lahko udeležiš v politični, no, da se udestvuješ politično. Kaj se ti to zdi, da je boljška noč, ali da bi bilo veliko boljš, če bi to energijo uporabil za malo radikalne vsej družbo? Ja, to je ena stvar, o kateri se konstantno pogovarjamo. To znotraj aktivizma, recimo,
smo razdeljeni v dva pola, se pravi, en pol je ta nek single issue activism, ki se recimo odzivaš na neke direktive, neke dokumente, neke novele zakonov, se pravi, iščeš pač, se odzivaš na napake, ki jih politiki delajo znotraj tega sistema. Ne? Potem imaš pa pač drug pol, ki je totalno protisistemski, ki želi zgraditi pač nekaj novega. Ne? In moja misel konstantno je, kaj zdaj, a vlagam energijo v to, kar sem poimenovala single issue activism, ali vlagam to energijo, dozamem o tem in jo vlagam čim več v to neko protisistemsko, bolj radikalno, kot kar si ti rekla, a ne? Težko je nek balans najti med tem. Se mi zdi, da vseeno smo recimo prej pod Janševo vlado prejšnjo, a ne, videli predvsem raznorazni kolektivi, civilno-družbeni, da je bilo težko delovati na svojem področju. Spravi, večina kolektivov, nasploh nevladnih organizacij tako, se je ukvarjala takrat samo s stvarmi, ki so jih delali narobe znotraj vlade. Mi smo se večinoma ukvarjali, ne vem, s petkovimi protesti, smo se ukvarjali z odzivi na neke dokumente, ki so jih sprejemali, recimo zelo velika stvar je bila novela zakona o vodah, se pravi referendum za pitno vodo in tako. Ves fokus je bil usmerjen v ne v izboljšave, ampak v to, da povrnemo na par korakov nazaj, ne spet na tisto izhodiščno stanje, kjer je ta vlada prevzela oblast. Ne. Se pravi, se mi zdi, da moramo nekako najti ta balans in usmeriti neke energije v to, da opozarjamo sproti, ker recimo moja misel zdaj je, ne, jaz vem, da nacionalni energetsko podnebni načrt pač ne bo spremenil stvari toliko na boljš, da nas podnebne spremembe ne bi vseh zradirali. Ne. Po drugi strani, če zdaj vsejen malo pritiskamo, da bi se vsaj malo izboljšale stvari znotraj dokumenta, ne, mogoče si pridobimo malo časa, da lahko delamo na tem protisistemskem boju. Ne vem, če sem dovolj jasna. Ne, točno. Ampak ja, pač najti nek balans, se pravi, da se vsem dela malo na tem trenutnem stanju in istočasno gradi to neko širšo skupnost, širše organiziranje in nekoč v prihodnosti upamo pač zgradi nek alternativen sistem. Hvala. Mogoče v gospodi štomle par akvariju, da kakšno vprašanje? To je terari. Pa pa terari. Ali to je ne nisto. Samo odvisno, kaj noter daš, ne? Če je voda noter, bo akvari, sicer pa terari. Aha, ampak če vzameš akvari, pa daš vodo ven, a pol rata automatično terari, ali še zmer samo prazen akvari? To je suha akvari. Suha akvari? Tovariš. Dobro, če smo že pri teh vročih terarijih in suhih akvarijih, mene zanima Sara. Kako še vedno ohranjaš upanje, sploh kot podnebna aktivistka, v luči dejstva, da se stvari iz dneva v dan, iz leta v leto, kar se tiče našega planeta, samo slabšajo in slabšajo in da je zelo malo verjetno, da bomo pač dejansko pravočasno naslovili podnebne spremembe? Zelo dobro vprašanje. Zdaj, odvisno, o kakšnem upanju govorimo. A govorimo o upanju, da bomo uspeli ohraniti planet in da ne bodo ljudje umirali in živalske in rastlinske vrste izginjale. Tega upanja žal ni v taki količini, je pa pač neko upanje, da dokler smo še na tem planetu, če nam ne bo uspeli zafrkati, da pač vsej imam neko upanje, da mogoče lahko zdaj v tem sistemu mal izboljšamo stanje. Ja. Kaj sem hotela še povedati? Spričujem. Skratka, predvsem pa ne gre tukaj za upanje pri mojem aktivizmu. Bi bolj rekla, da gre za ta občutek odgovornosti, pa dejstvo, da v resnici ne bi mogla sama sabo živeti. Če bi samo tiho nekje v kotu ali pa na nekem udobnem kavčku opazovala, kaj se dogaja. Se mi zdi, da sem bila že od majhnega, pa zato sem mogoče lahko hvaležna svojima staršema,
borbena, da sem se poskušala boriti za neko pravico, ali je bilo to znotraj razreda, ali je bilo to v podanskem varstvu. Ja, spravo sem bila že nekako tako vzgojena in vem, da že tako recimo ta trenutek se trudim in delam, kar je v moji moči v zvezi s Palestino, ampak se točem po glavi in ne spim in težko živim sama sabo, ker vem, da bi mogla narediti še marsikaj več. Tako da, predvsem ustrajam zaradi tega. Ampak če lahko svojim delom prepričam še enega človeka, pa ta človek prepriča še enega človeka, pa širimo to neko spiralo, mogoče nam pa dejansko da je uspela. Upanje umre zadnje, ali kako pravi. Tole je postalo malo morbidno. Ja, mislim, če bi, jaz bi na tej točki bil v bistvu še nekaj dodal, če smem, pa tudi bi del na kolegu odgovoril. Spomnimo, v kakšni situaciji so bili naši dedje leta 41, maja 41, aprila. In kaj so, kaj so oni zapisali v temeljne točke osvobodilne fronte? Ena točka, ki sem se glih ob tem našem pogovoru zdajle spomnil, je, da brez boja proti lastni izdajalski kapitalistični gospodi se zatirani narod ne more osvoboditi. In to je veljalo takrat in tako to velja danes. Če se mi hočemo rešiti in sistema konstantnih vojen, v katerega nas potiska zahodni svet, in ekološke katastrofe, podnebne katastrofe, mi se pač moramo boriti proti lastni izdajalski kapitalistični gospodi. Kolega, tukaj v prvi vrsti, kakšno vprašanje? Zaenkrat ne. Ne? Mogoče še pride. Mogoče še pride. Kaj pa gospodiš pa tam na skravato? Ja. Se ti mogoče zdijo oblike organiziranega delavskega gibanja ali sindikati ena možnost za neko obliko revolucije, kot jo lahko gledaš v okviru teh narečem, opresiranih narodov. Je to mogoče en način, čeprav je delavski narod pred nas utrujen in po moje ne več voljan se boriti, no. Ampak je to mogoče ena oblika, kjer bi lahko računali na nek družben upor, na neko spremembo, na neko revolucijo, če že. Ja, tako kot sem rekla prej, meni se zdi, da je delavski razred pri nas odločilen in bo odločilen, če bomo želeli kakršnokoli revolucijo izpeljati. Jaz spremljam delo CEDRE, sindikalno organiziranje znotraj podjetij. Njihov način mapiranja, soraziskovanja je odličen, se obrestuje pač iz tega, da recimo znotraj podjetja delavke in delavci, predvsem delavke, najprej ne želijo sodelovati znotraj kakršnega koli sindikalnega organiziranja, pa potem do tega, da se dejansko sindikalno organizirajo in se medsebojno podpirajo v različnih franšizah, je v bistvu čudovito spremljati, no? In vedno več teh sindikatov in potem povezanost, nekje v prihodnosti, povezovanje teh sindikatov z ostalimi nevladnimi organizacijami, gibanji, kolektivi. Ja, to je neko tista luč na koncu tunela, kar jaz vidim. Ampak zagotovo pa pač, dokler bomo to samo neki že politično aktivni ljudje, ne bomo dosegli ničesar. Delavstvo je tisto, ki najbolj trpi in tisto, ki se pač se bo na koncu moralo opreti. Sem odgovorila? Eh? Ja. Ne, razmišljam. Z vidika delovno utrujenega človeka. Ja. Ne, ker jaz kol verjamem to neko revolucijo, no, ki se bo zgodila z nekega vidika delovskega razreda, ampak ne vidim tega momenta, kje in kako se bo to zgodilo. Ker je, zmeraj se mi zdi, se ta delovska revolucija opazuje iz vidika, tako kot si rekla, pa ne zdaj, da bi tebe hotla postavila drugo luč, se gleda iz vidika nekih ljudi, ki imajo znotraj določene družbe, so
jaz rada pri nas rečem, mi smo že v nekem kasnem sistemu, ki ga je zelo težko prebiti in jaz to pri sebi dosto opazujem, ker prihajam iz zelo revne družine in se mi zdi, da skozi sem stražam, da bi to kasko revne družine presegla, pa je nikakor ne morem in se lahko toliko učiš, lahko še toliko vlagaš vase, pa ne gre, ker ne prebijem tega zadu. In mislim, da je tu en tak moment, kjer potem na neki točki ful zgubiš upanje in se sprašujem, kje je ta točka, kje bi se ta revolucija lahko zgodila, ne? Ker je iz vidika nekoga privilegiranega gledati ljudi, ki so pa privilegirali, kakorkoli zdaj te jemreš, ki je v neki boljši poziciji, recimo, ne vem, se ne rabi ukvarjati z najemnino konc meseca. Je zelo težko doseči ta moment sam pri sebi, da si kot zdaj sem pa jaz res boril, no. Moram reči, da res obstaneš na koncu dneva in gledaš v belo steno in se sprašuješ, kaj meni tega treba. In zato se jaz sprašujem, ki ne vidim te točke preloma, no. Ful si je želim, ampak je ne vidim, no. Tu se mi zdi, da ta delavska gibanja, ki se organizirajo, jaz bi dost lažje, jaz nisem v nobenem sindikatu še, ampak bi se dost lažje pridružila, če bi nekje na neki točki videla nek pozitiven doprinos teh sindikatov. Pa pač ne, se mi zdi, da je sem ta stragl že nekih teh dogovorov, zviševam plač v javnem sektorju, zviševam plač, pač vse zgleda sem kot en, ne vem, boj zmeni na veter. Nič se ne zgodi, no. In se mi zdi, da bi se delovski razred lažje organiziral, če bi imel nek ta momentum, da bi se vsaj nekaj spremenilo. Ampak se mi zdi, da pa sem slabše, to zdaj s temi socialnimi transferji, to, kar opazujemo, no, moram reči, kar duhamorno in tu se mi zdi, je tak en moment, kjer vsi pač čakamo, da se bi nekaj zgodilo, da nas bo nekdo potegnil. In ne vidim tega momenta, no. To je zdaj samo razmišljanje bilo sicer, kot da se moraš odvati na to, no, ampak... Zelo lepo povzi to razmišljanje, tudi moje, no, ampak še vedno... Mogoče do tega momenta še ni prišlo glih zaradi tega, ker je še tako malo številčno vse skupaj, ne. Mislim tako, že če pogledaš revolucije drugod, a ne, so bile vedno res masivne, spravi, res neka konkretna mobilizacija ljudi, a ne. In se mi zdi, da do tja rabimo še nekaj časa in je skrajni čas, začnemo na tem delati, o tem sem govorila, ki sem govorila pač o iskanju potreb pri ljudeh samih, a ne. Se pravi, vedno širše grajenje te neke sindikalne skupnosti, če temu tako rečemo zdaj v luči delovskega razreda. In potem mogoče, ko bo neka širša mobilizacija, pride do tega prvega momenta, ki bo dal neko upanje in potem tega upanja potem vedno več, a ne. Ampak ja, jaz zdaj ne vidim več revolucije kot nek moment, samo preskok, a ne, iz slabega na malo boljše, ampak pač vidim revolucijo kot nekaj, kar živimo vsak dan. In se mi zdi, da pač vsak naš korak, vsak naš sestanek, vsak naš tak pogovor, vsaka prebrana stran neke nove knjige, je pač del revolucije, nekaj, kar moramo dati čez, da pač bo na koncu mogoče neka malo bolj opazna razlika. Ampak vidim revolucijo kot nekaj neskončnega. In ja, žal zaenkrat še ni teh nekih opaznih sprememb na bolje, kvečem na slabše, ne. Ampak verjamem v to, da če bomo res delali na tem, da se pogovarjamo z ljudmi, lahko dosežemo ta moment mobilizacije, da bodo pač ljudem upanje in potem nekaj v prihodnosti boljše življenje. Imam še dva vprašanja, dve vprašanje. Mene prvo zanima, če si v teh letih, odkar delaš kot aktivistka, opazila, da so ljudje, no predvsem mladi, kaj bolj aktivni v teh družbenih sferah ali so enako pasivni? Težko odgovorim na to vprašanje. Prvo iz razloga, ker z vidika tega, da se mogoče prej nisem tako ukvarjala, mislim, nisem tako razmišljala o tem, a so mladi aktivni ali ne. Drugo pa tudi zaradi tega, ker kljub temu, da se trudim razmišljati izven tega nekega svojega safe space-a, sem v resnici res konkretno v nekem mehurčku in vsakeč, kaj naredim korak takole malo ven, čez črto tega mehurčka me stisne. Tako da zelo težko odgovorim na to vprašanje, je pa res, da meni zelo pomaga to, s kakšnimi ljudmi sem jaz obkrožena.
mi zelo pomaga to, da pač imam ta občutek neke pripadnosti, neke kolektivnosti, skupnosti. In vidim tudi neke premike znotraj naše skupnosti. No? Če tukaj odgovori na to vprašanje, pač vidim, da se naša skupnost mogoče malo širi, ne tako zelo očitno, ampak se. Prihajajo novi obrazi, prihajajo ljudje, ki pač pravijo, da bi se nam pridružili in tako. Predvsem pa mogoče se je zdaj v času moje situacije s predsednico, kar videl nek odziv tudi pri mladih, ki ga mogoče prej nisem pričakvala, ker sem pričakvala neko podporo starejših tovarišic in tovarišev in mogoče pač podporo neke prav tako ljubljanske smetane, ampak pač nekih akademikov, a ne? Nisem pa pričakovala dolg mladih podpornic predvsem. Ampak je jasno, da je tudi med mladimi ženskami, predvsem mladimi ženskami, ogromno nekega potencijala za boj. In jaz verjamem v to, da bo revolucija feministična. You cannot have a free society without freedom of women. Gospodiča, vidim, da je navdušena na to izjavo. Mogoče še kaj zraven dodala? Z veseljem, kot prvo, ko se mi zdi neprimerno, da me naslavljaš kot gospodična, a rabim elaborirati, ali razumem, zakaj je neprimerno? Ja, ne odgovor. Ne. Ne razumeš? Mislim... Naj elaboriram, ali... Ne, bomo drugič. Ok. Drag, mislim, se jaz sem njih že vse vima, ne? Mislim, tako da nekaj novo vprašanje za njo iz moje strani ni. Ampak vendarle, kaj je nek aktivistični moment, v katerega si najbolj ponosna, ampak kaj se tako faktor ima? Ja, ponavadi, kad dobim to vprašanje, ljudje ciljajo na neke opazne družbene premike, In če bi pač o tem, v tej luči govorila, ja, sej, bom to subjektivno, ampak pač, če bi v tej luči govorila, bi najbrž izpostavila referendum za pitno vodo. Zakaj? Zaradi tega, ker nam je v resnici uspelo nam je zmobilizirati tako število ljudi. Toliko ljudi je bilo aktivni že v sam času kampanje za pitno vodo. Kaj šele potem, da so se pač pojavili na voliščih v času referenduma, ne? In oddali svoj glas. To je bil pač res nek tak očitan, črno napelam dosežati. Ampak, ja, men največji premik je to, koliko sem jaz odrasla, a ne? Zelo čudna beseda, ampak sama sebi to rečem, no. Koliko se je moje mnenje spremenilo, moj pogled na vse skupaj. In koliko sem zadovoljna s tem svojim napredkom in s tem tudi, kako dojemam odnose in s kakšnimi ljudmi se obdajam in koliko bolj iskreno verjamem v svoje delo. Ja, najlepši del vsega tega skupaj je pa dejansko pač ja, ta neka kolektivnost, občutek pripadnosti. Zelo dobro. Moče dolga se ne bo skregal z mojo uporabo rahlo arhajičnega jezika, naprimer gospodiš, lelo prvi vrst. A, si lahko jaz umešal? Komu? Lahko ne uporabljam buržoaznih nazivov, pa smo drugi tovarišnje tovarišice. Odlično, tovariš v prvi vrsti. Na začetku, ko si omenila, da se je spremenila tvoja ideologija skozi čas dela, če lahko to bolj razložiš? Seveda sem malo že razložila, ampak lahko še enkrat. Zato vse. tovariš. Skratka, ja, iz tega, da sem verjela v spremembe znotraj parlamentarne demokracije, znotraj tega sistema, v to, da pa mogoče pa dejansko neka socialna politika bi lahko spremenila življenje ljudi, ja, lahko, ampak ne dovolj. Torej, do tega, kjer sem danes, kjer v bistvu ne moram reči, da imam nek idealen sistem, v katerem bi tukaj lokalno lahko živeli, ampak se mi zdi, da pač neke ključne točke kurdskega osvobodilnega gibanja nekako lokalno ukomponirati in mogoče
vključiti še neke ideje ekosocializma in tako, bi lahko bile tisto, kar bi bil za me nek skoraj da neperfektna sveta. Nekaj, kjer razlike med ljudmi ne bi bile toliko opazne in kjer bi dejansko ljudje lahko živeli to eno ubogo življenje dostojno. In kaj od tega imeli, ne pa životarili, kar počnemo vsi znotraj delavskega razreda. Ne? Zdaj, tega se moramo zavedati. To, da je nekdo visoko v delavskem razredu bolj pač privilegiran, še ne pomeni, da živi neko čudovito življenje. Ne? Tudi znotraj delavskega razreda imaš pač ogromno nekih različnih podrazredov, je tudi znotraj tega neka hierarhija ustvarjena. Ne? Zgolj in samo elita, najvišja elita je tista, ki res živi neko dobro življenje. In zakaj ne bi vsi imeli nekega kvalitetnega, poštenega življenja, če bi ga lahko imeli? Kaj zaradi tega, ker nam sistem pravi, da se moramo malo bolj potruditi, pa malo več učiti. Ne. Tako, kaj je rekla vršica tamle. Garaš in se učiš in delaš in se povezuješ in nimaš nekega socialnega življenja in vlagaš vase in svojo osebnostno rast, kot bi rekli tisti, ki podpirajo ta sistem, v katerem živimo, pa ti pač ne uspe. Ti ne uspe prebiti tega nekega ledu, da bi šel korak više, stopničko više. Zakaj? Zato, ker se nisi dovolj trudil, ali zaradi tega, ker je sistem ustvarjen tako, da pač samo tisti, ki so že dovolj privilegirani, lahko živijo neko tako lagodno življenje. Dobro. Vem recimo v luči tega, ker vsem si se pa potem pričlanila v svet predsednice, ne? Kaj je bilo ozadje tega, se pravi, če ne zaupaš tako institucije, kaj si tle razmišljala, a se je kaj spremenil tvoje mnenje? Ja, jaz sem imela te pogovore, še prej sem se priključila s tovariši in tovarišicami. In vsi so mi rekli, ti, Sara, mogoče pa ne bi so ustvarjala institucije, če ne verjameš v njo, a ne. In sem dosti razmišljala o tem in takrat se mi je zdela misel, da če sem jaz noter v tem mladinskem posvetovalnem odboru, mogoče lahko tehtnico malo zamajam v sebi ljubšo smer. Se pravi, da mogoče lahko vsaj moja prisotnost tam povzroči to, da se stvari premaknejo v bolj radikalno smer. Ampak sem se uštela in obžalujem to, kar so mi da prej govorili, ne? Obžalujem to, da sem sploh porabila nekaj časa za nekaj tako brezpredmetnega znotraj tega sistema, institucijo, a ne? Ki bi lahko to energijo in čas in voljo uporabila za kaj bolj koristnega. Nekaj, kar bi na dolgi rok imel več učinka, kot trenutno, a ne? Tako da, kot je rekla Barbara Rajgel, tovarišica Barbara Rajgel, v svojem zapisu ob moji razrešitvi, da sem končno spet na pravi strani zgodovine, ali kako že. Ja, v bistvu, ja, kukar me je v resnici razjezila odločitev predsednice, a ne? Sem je po drugi strani zelo hvaležna, zaradi tega, ker se je ponovno pokazal obraz slovenske politike, kako politika deluje. Super, delamo si propagando s tem, da pač imamo neke mlade ljudi vključene v sisteme odločanja in imamo neke aktiviste, jih civilno družbo vabimo v neke odločevalske procese itd. Ne? Ko pa pač pride dejansko do nekega aktivističnega momenta, se pa pač vrata zaprajo. To je prva stvar, zaradi katere sem hvaležna, druga stvar je pa to, da pač lahko zdaj ta čas, ki bi ga temu namenila, posvetim dejanski revoluciji in dejanskim spremembam na bolje, ne pa populističnim rekom, govorom in stiskom rok, ki ne bojo spremenili nič česar. Če lahko v bistvu nadaljujem isto temo. To isto, kar smo se pogovarjali s politiko, ne?
bi v bistvu rekla za podnebne spremembe oziroma to isto temo. Ker sem imela to izkušnjo z ločevanjem odpadkov, da sem celo življenje to res svarjela, ker sem nas tako naučila. In potem sem eno leto živela v študentskem domu, ne tukaj v Ljubljani, kjer smo imeli 10 ogromnih košev za smeti in enega mehnega za ločevanje, kjer si vrgal vse, plastiko, papir, vse si lahko ti zavrgal in vedno je bil povod. Tako da v bistvu celo leto nisem več mogla ločevati. In veliko sto drugih študentov isto nočni ločevali, celo z isto leto, ko so tam živeli. Ko sem se vrnila domov, v bistvu sem strmela v ono steklenico, plastično ali pa neko plastično stvar. In res bila jezna. Ampak pogruntala v bistvu na neki točki potem, da se nikoli ni bilo ločevanje smeti. Vedno je bilo o tem, da bi mogli producirati mrz smeti. Ločevanje je bilo vedno samo potuha. In v bistvu se mi zdaj smo prišli do izga. Da je zdaj končnega nekako občutka kot politiko, da je bilo vprašanje narobe. Vprašanje, ki smo si ga postavili, je bilo narobe. Ja, in tako ta klasična vzgoja tega sistema, a ne, prelaganje odgovornosti in krivde na posameznika. Oprosti, kaj? Pač vi ste tisti, ki imate trenutno v tem sistemu največ politične moči, največ odločevalske moči, ampak istočasno se pa pač odgovornost predlaga na posameznika. Niso problem smeti. So problem, ampak niso največji problem. Največji problem so, ne vem, private jeti. Ne? Ampak najlažje je pa pač, tako kaj za vse ostalo, odgovornost predlagati na druge. Ja. Ampak sej, imamo odgovornost in ta odgovornost je to, da pa začnemo širiti to našo zavest, zavednost med druge. Da nas bo na koncu dovolj, da si bomo vzeli to politično moč. In da bomo mi tisti, ki bomo ustvarjali sistem. In ne tistih par lutk, ki jih sistem usmerja in ki uničujejo življenja vseh ostalih. Mislim, da še za eno vprašanje. Zdaj, če bi tovarišica želela kaj dan z nami na študijski praksi, kakšno vprašanje postaviti? Rekla si, da je revolucija nekaj neskončenja, ne? Kaj je pa pol cilj? Ker pa navaj se borimo za nek cilj, ne? Da nekaj dosežemo. In če je to neskončno, to pomeni, da pač cilj ni dosežen. Torej, zakaj se pol borimo, borite? Jaz mislim, da je cilj vseh nas to, da bi živeli neko pošteno življenje. Pa ne samo mi tukaj, ampak vsi ljudje nasploh. In to, da vsi ljudje nasploh živijo neko pošteno življenje, je nekaj neskončnega. A ne? Spravo. Pošteno v smislu, kot pač, da pač živiš odkrito pošteno, ne gulfaš, ne? Ne, pošteno v smislu pravično. Okay. Pravično. In pač to se mi zdi nekaj neskončnega, ne? Če se mi pač neskončno reproduciramo, če to ne pomeni, da je moje življenje neskončno, ne, moje življenje je končno, ampak družba je pa nekaj neskončnega, upamo, da pač se bodo podnebne spremembe zamejile ali pa da se ne bo vodilnim zmešalo do konca in bojo pač uporabili jedrsko orožje in nazradirali, ne, ampak pač ja, če smo kot družba nekaj neskončnega, potem je tudi boj za pravično življenje vseh nekaj neskončnega, ergo revolucija je nekaj neskončnega. Mi ne moramo zdaj se boriti za nekaj in potem to, da nam je uspel doseči neke spremembe na bolje, tega vzeti za pač nekaj samoumevnega, ne? Ker ni. Ker bomo večno mogli delati na tem, da bomo ohranjali nek ta ritem. Kako prekaj je bilo vprašanje o motivaciji, ne? Če pol v bistvu na nek način dobiš neke spremembe, stvari se izboljšajo in ti še kar stremiš k temu, da se še naprej boriš, zato ker pač se mora
stvari konstantno izboljšivati, ne? Ker pač, ne vem, dvigne, če bi nam, ne vem, po nekem čudežu uspeli, spet se malo dvignejo plače, spet se dvignejo tudi cene, smo spet na istem, oziroma celo na slabšem primer. Torej, v bistvu v tem primer, iz kje pol izhaja ta motivacija, da dejansko ti se boriš za nekaj, kar nikoli ne bo dosežen, ker pač konstantno se stvari spreminja in tudi, ker dobiš res spremen, da se ti rabeš še vedno, pač izboljšave se ti še kar rabeš boriti, ne. Torej, v bistvu, to je tako, da bi ti, ne vem, laufu maraton in bi prišel do cilja in bi šel še kar naprej laufat, ne. Torej, to res rabeš med pol neskončen žakar motivacija za to. To je ful pošten razmislek, ampak jaz razmišljam dejansko izven sistemsko. Če razumeš, kaj hočem povedati. Jaz si želim preiti ta sistem, želim si preiti to, da govorimo o plačah, o višanju plač, o inflaciji, želim si, da tega ne bi bilo, da bi prišli do te točke, da se o tem ne bi rabili pogovarjati in verjamem, da na tej točki bi potem bile stvari toliko drugačne, da tudi boja za nek boljši jutri ne bi bilo več v taki obliki, kot je zdaj. Ker zdaj, kar mi počnemo večinoma, je boj z mlina veter, je nekaj pač, kar se, lahko se obrnem tja, pa me tam nekaj zmot, pa pogledam tja, pa vidim tam nekaj nepravilnega, pa tam, pač povsod smo in to se tudi vidi v tem, kdo se udeležuje protestov, kdo se udeležuje razno raznih aktivističnih akcij in tako, eni in isti obrazi, ne? Eni in isti obrazi, ki pač imamo te neke stopnje privilegiranosti in se pač zavedamo vseh različnih aspektov problematičnosti današnje družbe in tega sistema. Ampak jaz si želim to preiti, ne? Jaz si želim, da pač začnemo graditi, pa ne dobesedno fizično, ampak graditi nek alternativen sistem, ljudem prijazen sistem. In potem tudi pač te potrebe in istočasno motivacije po dnevnem boju ne bi bilo, zaradi tega, ker bi pač vsi živeli v resnici to revolucijo, ta nov sistem. To je to, kar si jaz želim. No. Ampak ne vem, če lahko razložim te svoje misli, ker sem se s tem toliko ukvarjala, pa mogoče prihajam s čist drugačno mentaliteto, pa ideološkim ozadjem, pa teorijo, ki sem jo prebrala, ne. Ampak ja. Ok, ne, se pač se čist kul in se čist strinjam s tem, sem pač recimo v skladu s tem zdaj, ne. Recimo jaz se zdaj, jaz imam tri službe in pač ja, working class, vemo kako je, in pač večinoma se ukvarjam v tehnikih pedagoških smerih z vsemi starostmi možno in vidim konstantno ene te iste stvari in najverjetneje, ne vem, problem, pač imamo neke skupne točke, ki se nam zdijo kot problematike, valjda, ker imamo pač vsi neke iste pogoje, neke iste zahteve, ki hrabimo doseči, to vsaj za nek minimalni standard življenja, ampak recimo bom jaz videla mogoče neke druge problematike, na kjere bi se prej usmerila, kot recimo nekdo drug, pa se mi zdi, da recimo jih vidim, da se ful malo o njih govori, pa jih pa se mi zdi vsem recimo ful ključne, že sam pri tem, da postaviš zastavico tja recimo za kako boš ti naprej oblikoval mlade, kot recimo, ne vem, da bojo se začeli postavljati zase, da bojo začeli pač delati za nek boljši svet, ne. Ne samo pač dve neke ovce, ki pač sledijo sistemu. In zdaj te vprašam pol, kako pa na kakšen način se pol ti točno aktivistično udejstvuješ, kot pač aktivist, kako pol to zgleda pri tebi specifično? Pri meni. Ja, tako recimo ta moment. Rekla si, da si prej na one proteste hodila, zdaj, ker ni več teh petkovih protestov, pa vidim, da si ful izpostavljala tudi te okoljske problematike, ne, torej sklepam, da na tem, pa najverjetneje se izobražuješ tudi dosti glede tega, recimo, kaj se zdaj dogaja po svetu Palestina, pa to. Torej sklepam, da del tvojega aktivističnega delovanja je to, da izobražuješ ljudi, ne, zagotovo. Kaj pa pol še te stvari, pri katerih se ti udejstvuješ, kako to zgleda? Ja, delujem znotraj različnih kolektivov, tako kot sem prej rekla, pač največ znotraj mladih za podnebno pravičnost, pa recimo, da se tam moje delovanje trenutno malo zaustavlja oziroma stagnira. Delujem tudi znotraj nekega feminističnega kolektiva. Delujem... Ja, zdaj je ful težko razmišljati o vsem tem, no. Ampak nasploh to, kar sem prej govorila, da pač ljudje hodimo, eni in isti obrazi hodimo na različne proteste, a ne?
se to tudi pozna v mojem delu, tako da sem malo raztreščena. Tam, kjer se pač zaznamo potrebo po moji pomoči, tam se pojavim in pač to je ali organiziranje nekih protestov, ali to izobraževanje interno ali pa tudi eksterno. Veliko delamo tudi na nekih refleksijah, pač znotraj kolektivov, potem planiranje za naprej, se pravi neko sestankovanje. Tako, tega aktivizma je ogromno in neskončno in ni nujno vse opazno širši javnosti, a ne, ker pač načeloma, kar pride v medije in kar je tudi nam trenutno kul, da pride v medije, je to, da izpeljamo neko, namerno neko akcijo ali pa protest. Je pa tudi ogromno nekega drugega dela v ozadju, a ne. Ja. Ja, to me zanima. Hvala za vprašanje, zdaj pa še eno res zadnje. Bom gledal besedo mojemu podpredsedniku, potem pa nadaljujemo s tovariškim druženjem. Hvala lepa. A bi rekla, da je v družbi potrebna neka točka preloma, da končno pridemo do tega, do te spremembe sistema od spodaj, ki jo potrebujemo in si tako željno pričakujemo, da pač se mora ljudem dokončno spipati, da se to zgodi, ali ne razmišljaš na tak način? Pa jaz mislim, da bi se ljudem mogli že zdavni spipati, če že govorimo o tem, ne, da se jim spipa. Ne verjamem v to, da se bo, da se bo ljudem toliko zmešalo, da bo toliko preveč vsega, da bo to dejansko povzročilo neko spremembo. Stremim k temu, da bomo znali graditi neko širše organiziranje, ki bo dejansko pač sposobno sproducirati to pri ljudeh, da bodo ponotranjili neke ideje revolucije in da bo to pripeljalo do neke spremembe. Se pravi, ne nujno ta moment, zdaj imamo pa res dovolj in se nam zmeša, ampak še preden bo to hudo, da bo do tega prišlo, mislim, da bo do tega morali prideti, bi si želela, da bi pač ljudje se zavedli, kaj vse si zaslužijo in kaj vse jim je oduzeto zaradi tega sistema in politike, ki trenutno vlada. Jaz bi vsem slišala tam še vprašanje, ki je bilo prej, ki me res zanima. Sorry. Moje vprašanje je, glede na to, da si rekla, da ti je žal, da si sploh kadarkoli pri Nataši, kjer smo vse sodelovala, a ima še upanje, oziroma, a še verjamaš v parlamentarne levičarske stranke, pač se ne tako specifično Sloveniji, ker na tej točki sploh nimamo nobene prave parlamentarne levičarske stranke, tako kaže, ampak tako nasploh vseh teh parlamentarnih sistemih, a je vredno še kaj v to vlagati, ali si čist pesimistična glede tega? Tako, ki sem prej to v rešici odgovorila, če se navežem ne, na to, ki sem govorila o single issue aktivizem in tako, se mi zdi vsejen, da je za voljo našega lažjega delovanja in fokusiranja na naše primarne teme, ki jih kot kolektivi obravnavamo, naslavljamo, je zagotovo lažje nam delovati pod nekaterimi drugimi strankami, a ne, recimo, zdaj pod to vlado, marsikaj je narobe, a ne, ampak vsem vidim, da nam je lažje nam kot kolektivom delati na nekih naših primarnih temah, ali je to pač nek feminističen kolektiv, ali je to pač nek kolektiv, ki se bori proti podnebnim spremembam, ali je to nek LGBT kolektiv, karkoli, no, pač lažje je na tak način delovati, tako da ja, zagotovo pač verjamem, da je mogoče bolj šmet nekatere stranke na oblasti. Dokler nismo mi kot družba sposobni preiti parlamentarno demokracijo. Se nič skrbeti, razprava se bo potem še nadaljevala, ampak naš uradni del moramo pa vsem zaključiti. Preden zaključimo, imate vsi nalogo na svojem najljubšem omrežju zdaj lepo lajkati najprej mladinsko postajo Moste, ki smo gostili, potem pa polajkati še Mlade za vrednote NOB. Dobite še v domače branje tole spomenico naše krovne zveze. Lahko vam priskrbimo lepo digitalno različico, da ne bo treba toliko papirja porabiti.
To si le preberte. Velik tem, o katerih smo se danes dotaknili, je zajetih tudi v spomenici. Tisti, ki še niste naročeni na edini dejansko časopis, ki podpira vrednote narodno-osvobodilnega boja, ki se zauzema za kakor takega, dobrodošli, da se naučite na svobodno besedo. Tudi ta izhaja v digitalni obliki. Ko bomo nadaljevali tovariško druženje, bomo pa šli kakšen krok igre Postani partizan, Join the Partisans, ki je izdelal naš prijatelj Darko Nikolovski. Sara, hvala, da si bila danes naša gostja. V imenu novinske organizacije ti dajem majhno darilo. Eno steklenico za muzejsko vodo, pa še eno čokoladko za zraven. Najlepša hvala. Steklenica ima gor odtis roke, prebivalca majhne vasice v Nubijskih gorah, kjer je tudi zelo težko priti do vode. In ravno za prodajo teh steklenic so zbrali sredstva, da so točno specifično v tej vasici zgradili vodnjak. Lepo. Najlepša hvala. To je to za danes. Babelnik tovariškemu druženju.